Izredni profesor dr. Iztok Pančič je zaposlen na Univerzi v Mariboru na Fakulteti za strojništvo kot visokošolski predavatelj pri predmetih z področja proizvodnega in projektnega menedžmenta ter inženirske ekonomije. Trenutno opravlja dolžnosti prodekana za izobraževalno dejavnost. V letih 2005 in 2006 je bil zaposlen na GEA College, Fakulteti za podjetništvo, kot direktor Raziskovalno-razvojnega inštituta. Od leta 2004 do 2017 je bil član izvršilnega odbora Slovenskega združenja za projektni menedžment in do konca leta 2016 glavni urednik revije Projektna mreža Slovenije. Ima pridobljen mednarodni certifikat z področja projektnega menedžmenta IPMA nivo C. Je ocenjevalec projektov v različnih nacionalnih in mednarodnih programskih shemah. Kot projektni menedžer ali strokovni sodelovec sodeluje pri najrazličnejših projektih v industriji ter javni upravi in v okviru različnih mednarodnih projektov. Pomorski akademik dr. Iztok Pančič je profesor na Fakulteti za strojništvo Univerze v Mariboru. Njegova predavanja so dosta krat malo indre, kako v samom strojništvu. Seveda pa fejs povezana z tistim, ka ta znanost naj od sebe da. Torej naj od sebe da čim boljše produkte in seveda tudi čim večji izkoristek strojev, pa seveda tudi tistih, ki za njimi delajo. In zavolo toga so njegova predavanja sicer tudi usmerjena fejs v prihodnost. In takšno, da tudi k dnešnje predavanje pomorskega akademika dr. Iztoka Pančiča, da nas popelo skozi industrijsko revolucijo novega časa, nove dobe. Si se spomnimo tiste prve industrijske revolucije, da je parni stroj resno proizvodnjo postavil na glavo. Dnes revolucijo več ne dela stroj, ki dela tista povezava med stroji. In v bistvu niti ne samo stroji med pametnimi stroji, kako mi dosta krat pravimo. In v bistvu je ne na ključje, ko je razvoj šel v to smer. Zato, ko tudi razvoj človeštva se je najbolje okrepil, kdo so naši predniki znali stopiti v kjupe. In zdaj, da mi z računalniki znamo stroje, pa naprave povezati, ko stopijo v kjuper in v kjuper delajo za v proizvodnem procesu delajo za pač dobrobiti družbe, je seveda to nekako logična posledica in nadaljevanje in palik ena potrditev, ker vsi da rad povem, ko se trebej za življenje face-to-face čiti iz narave. Zato vabim, ko si v kjuper pogledamo predavanje pomorskega akademika dr. Iztoka Pančiča, kjede nam pokazal, kak je tudi v strojništvu in v optimizaciji. Točno en zorec iz narave, tisti, ker je predvideval revolucijo in kaj je še bolje važno, kamo videli tudi, kak je v našem okolju v Pomurje z tem, kak smo že daleč s tem. Evropska in slovenska proizvodna industrija se spopada z izzivi, ki jih predstavlja tako imenovana industrija 4.0. Tokratni prispevek govori o fazah ustvarjanja vrednosti v proizvodnih podjetjih. Analizirali smo, katere aktivnosti za dodajanje vrednosti vključujejo slovenska proizvodna podjetja v celoten proces od razvoja izdelka preko proizvodnje in montaže do prodaje, glede na izbrane značilnosti, kot so velikost podjetij, kompleksnost izdelkov, vlaganje v raziskave in razvoj, sposobnost uvajanja novih izdelkov in podobno. Zanimalo nas je, kako pogosto naša proizvodna podjetja vključujejo raziskovalno-razvojne aktivnosti v svoje vrednostno verigo in v kolikšni meri proizvodna podjetja izvajajo raziskave in razvoj ter proizvodne aktivnosti pri sebi in v kaki meri jih prepuščajo zunanjim partnerjem, outsourcingu. Predstavljeni rezultati temeljijo na izvedbi največje evropske ankete o proizvodni dejavnosti European Manufacturing Survey, pri kateri sodeluje tudi Fakulteta za strojništvo Univerze v Mariboru.
polovica slovenskih proizvodnih podjetij z področja kovinsko-predelovalne industrije, elektroindustrije, industrije gumarstva in plastike ima v celoti ali vsaj pretežni del R&R aktivnosti v svojem podjetju. Proizvodna podjetja, ki imajo lasten R&R, redkeje proizvajajo enostavne izdelke, imajo večji delež zaposlenih z visoko izobrazbo ter vlagajo večji delež letnih prihodkov v R&R aktivnosti. Proizvodna podjetja, ki imajo lasten R&R, pogosteje uvajajo nove izdelke na tržišče in smatrajo inovativnost pri razvoju izdelka za eno ključnih nalog v podjetju. Bi pa spet rad govoril o slovenskih proizvodnih podjetjih, nekaj podatkov. Če se spomnite, lani sem govoril o industriji 4.0 in o uporabi naprednih tehnologij v slovenskih proizvodnih podjetjih z področja seveda kovinsko-predelovalne industrije. Industrija 4.0 pa seveda niso samo tehnologije, ni samo prehod v cyber svet, tudi v proizvodni, ampak so tudi novi poslovni modeli in en izmed poslovnih modelov je tudi način sodelovanja z drugimi podjetji, ki se pa najbolj kaže ravno v tem, kako močno podjetja pri sebi držijo recimo raziskovalno-razvojne dejavnosti, a pa recimo področje konstruiranja in dizajna, predvsem pa kako močno držijo pri sebi proizvodnjo in kaj od tega dajajo ven. In ko to nekako združimo te vidike, je zanimivo videti, kakšne so potem druge značilnosti slovenskih proizvodnih podjetij. Anketo sem že tudi večkrat predstavil, torej gre za največjo evropsko anketo o proizvodni dejavnosti, kjer nas je približno 15 partnerjev, koordinator pa je Fraunhoferjev inštitut iz Nemčije, ki ga verjetno marsikdo izmed vas tudi pozna. Pet raziskav smo že naredili, ravno kar se pripravljamo na šesto, se delamo to raziskavo nekako na 3 leta. Namen pa je torej spremljati proizvodno dejavnost v Sloveniji in se seveda primerjati tudi z evropskimi državami. Moj osebni namen pa je tudi ne samo uporabljati te rezultate za znanstveno raziskovalno delo, ampak predvsem jih dosti predstavljam tudi podjetjem v obliki takih in drugačnih strokovnih prezentacij. No, danes je pa tudi ena taka prilika v obliki ene strokovno poljudne prezentacije. Želel bi vam torej predstaviti analizo, katere aktivnosti oziroma faze za dodajanje vrednosti, in to so seveda v podjetju razvoj, konstruiranje izdelkov, proizvodnja, montaža, prodaja, distribucija izdelkov. Podjetja torej vključujejo v svoje okolje pri proizvodnji svojih izdelkov v povezavi torej s specifičnimi značilnostmi podjetja in njegovega okolja. To je naš vprašalnik, mislim, to je vprašanje iz tega vprašalnika. Na ta način smo spraševali podjetja, da nam povejo, koliko aktivnosti torej v procesu ustvarjanja vrednosti držijo pri sebi, torej prva skupina pretežno držijo pri sebi, potem določen delež držijo pri sebi, ki je lahko tudi sicer precej visok, majhen delež držijo pri sebi ali pa so dali v kompletu ven ali pa sploh ni za podjetje pomembno. No, mi se bomo te štiri kategorije nas bojo zanimale, ampak predvsem pri teh dveh značilnostih. Ali imajo podjetja lastne raziskave in razvoj in pa ali imajo lastno proizvodnjo oziroma kakve so značilnosti podjetij. Kako se te štiri skupine podjetij razlikujejo glede na to, koliko razvoja držijo pri sebi, koliko ga dajo ven oziroma koliko proizvodnje držijo pri sebi in koliko proizvodnje dajo ven. No in v skladu z tem, ko sem malo analiziral vzorec, sem videl, da podjetja, če zdaj govorimo samo raziskovalno-razvojnih aktivnosti, lahko z lahkoto postim v teh štirih skupinah, ker so se našla v vseh štirih skupinah, medtem ko pri proizvodnji pa sem na koncu skreiral samo 2 skupini, ker daleč največja je bila prva skupina, podjetja proizvodna seveda pretežno držijo proizvodno pri sebi, ampak en lep delež pa je bil takih, ki so proizvodnjo dala ven. Ali manjši delež, ali pa celo večji delež. In nas je seveda zdaj zanimala razlika med tema 2 skupinama oziroma pri teh med temi 4 skupinami. No, že prvo vprašanje je zelo zanimivo. To bom v naslednjem slajdu povedal. Jaz ću samo povedati, torej kovinsko-predelovalna industrija je fokus, proizvajalci kovinskih izdelkov za avtomobilsko industrijo,
za tudi malo bolj high-tech industrije, za proizvodno tudi v vesoljski tehniki, računalniške komponente, elektronske naprave in podobno, pa tudi za proizvodnja gume in plastike je bila vključena v to raziskavo. To je nekaj značilnosti, ki smo jih preučevali pri tem, ko smo gledali, kakšna je razlika torej med podjetji, ki držijo pri sebi te aktivnosti ali pa jih dajo v outsourcing. No, prvo vprašanje je seveda bilo zanimivo, koliko podjetij je sploh takih, ki v Sloveniji, ne, v kovinsko-predelovalni industriji, ki v celoti držijo, sploh imajo raziskave in razvoj in ga imajo pri sebi. No, in smo bili kar malo presenečeni in to pozitivno, da jih takih podjetij približno 40%, pa če jim dodamo še te, ki pretežni delež držijo pri sebi, je takih podjetij celo polovica. Tako da to je seveda zelo pomembno za razvoj inovativnosti naših podjetij, da raziskave in razvoj sploh imajo oziroma da jih še vedno držijo pri sebi. Ker dosti krat slišimo, ne, da pridejo v države okoli nas, firmo postavijo, razvoja pa seveda ni. Kar bo Magna recimo trenutno en dober primer v okolici Maribora. Seveda razvoj vse v prvi fazi definitivno ne bo v Mariboru. Pogledamo še lahko samo podobno za podjetja, ki pa imajo področje konstruiranja, dizajna, takih pa je ki imajo v kompletu pri sebi, že samih po sebi skoraj 50%, če dodamo še tista, ki imajo pretežno, to pri sebi pa jih je še več. Ampak ko smo kasneje primerjali ti dve skupini podjetij, kar se tiče nekih značilnosti, smo se odločili, da bomo gledali samo te z vidika raziskovalno-razvojnih aktivnosti, ker so si zelo, zelo podobne tiste tista podjetja, ki bi gledali, ali imajo pri sebi tudi konstruiranje. Oziroma večina je takih, ki če ima eno, ima tako ali tako drugo. Kar se pa tiče podjetij, ki pa, ko nas je zanimala proizvodnja, pa vidite, 3/4 podjetij ima praktično v celoti proizvodnjo pri sebi, samo slaba, dobra petina je bila takih, ki da vsaj del svoje proizvodnje ven. Torej smo močno, naša kovinsko-predelovalna podjetja so podjetja, ki hočejo imeti bazo proizvodnje pri sebi, kar pa je dobro. Vse je bilo že, mislim, da povedano milijonkrat, ne, pa tudi danes ste že enkrat slišali, seveda je pomembno, da imamo močno proizvodnjo v državi. Zakaj ni bila Nemčija tak prizadeta, ker ima odlično kovinsko predelovalno industrijo? Zakaj ni bila Švica prizadeta, ker jo marsikdo od vas povezuje verjetno s čem drugim, ampak ne, oni imajo izjemno močno kovinsko predelovalno industrijo, sploh na področju kakega stroje gradnje. Zaradi tega so te države tudi v krizi bile manj prizadete. Naša država je bila v krizi fejs prizadeta samo iz drugih razlogov. Pa kovinsko-predelovalna industrija je bila še najmanj prizadeta, primerjavi s kakim gradbeništvom ali čim podobnim. In zato je pomembno torej, da taka podjetja imamo in jih spodbujamo. Dosti številk bom pokazal, ampak raje bom jih pokomentiral. Najprej nas je zanimala, če gledamo podjetja, ki imajo raziskave in razvoj pri sebi, ali pretežno pri sebi, ali malo pri sebi, ali pa sploh nimajo, konkurenčni kriteriji so nas najprej zanimali, na kaj se najbolj osredotočajo, ali to cena izdelka, kakovost izdelka, inovativnost izdelka, prilagodljivo željam kupca, pravočasna dobava oziroma na izdelek vezane storitve. Nižja ocena poprečna je boljša, ker so mogli respondenti rangirati od 1 do 6. 1 je najbolj pomemben kriterij. In kaj lahko hitro ugotovite, da večina podjetij za njih je glavni konkurenčni kriterij kakovost. Razen za skupino podjetij, ki nima lastnih raziskav in razvoja, oni pa so rekli, da je za njih najbolj pomembno v poprečju prilagodljivo želja kupca, ampak še vedno je kakovost tudi zelo, zelo pomembna. Kar je mogoče zanimivo, pogledajte, cena izdelka v poprečju je šele na 4. mestu kot konkurenčni kriterij v slovenski kovinsko-predelovalni industriji. Niti slučajno ni več prvi. In pa še ta podatek je zanimiv, inovativnost izdelka je seveda najbolj pomembna v skupini podjetij, ki ima lastne raziskave in razvoj in daleč najmanj v skupini podjetij, ki tega nima. Kar lahko smatramo seveda, da manj imamo razvoja pri sebi, manj nam je pomembno, kako inovativne izdelke razvijamo, to pa seveda je vseeno vprašanje za to skupino podjetij. Pri proizvodnji, ko opazujemo proizvodnjo, smo ravno tako ugotovili, da je kakovost izdelka pomembna pri skupini, ki ima pretežno proizvodnjo pri sebi. Tiste del podjetij, ki pa nima celoti proizvodnje pri sebi, pa so rekli, da je za njih bolj pomembna prilagodljivost želja kupcem. Meni je to popolnoma logično, ker če nimaš proizvodnje pri sebi, teže zagotavljaš kakovost in se moraš na kakšni drugi konkurenčni kriterij osredotočiti. Če daš ti nekim izvajalcem, podizvajalcem, partnerjem, teže zagotavljaš 100% kakovost. Potem pa smo jih vprašali, na katero področje polagate največ pozornosti, kar se tiče inovativnosti. Ali so to
Ali je to razvoj novih storitev vezanih na izdelek, ali so to novi organizacijski koncepti, ali so to tehnične inovacije ali pa tehnološke inovacije v proizvodnem procesu, ali pa je to razvoj novih izdelkov. In če gledamo spet podjetja, kjer nas zanima, koliko imajo razvoja pri sebi, vidimo seveda ti dve prvi skupini podjetij sta rekli, najbolj me zanima seveda razvoj novih izdelkov, kot najbolj pomemben kriterij vezan na inovativnost. Pri drugih dveh skupinah, ki pa imata malo ali pa nič razvoja pri sebi, pa je seveda za njih najbolj pomembno, da se vlagajo v tehniške inovacije, predvsem v proizvodnje. Tale številka je vse posod kar malo zaskrbljujoča. Najmanj se vlaga v organizacijske koncepte in to je dokaz, ki jo tudi vsi o tem govorijo, da imajo največje rezerve slovenska proizvodna podjetja ravno v slabi organizaciji, ker se tudi napredek tukaj pogosto ignorira. Za firme vezano na kakšen delež imajo proizvodni pri sebi, nekih posebnih značilnosti nismo ugotovili, zato bom tole kar malo prešprical. Zdaj pa smo še spraševali podjetja, gremo nazaj, ali imate razvojne raziskave pri sebi. Tu ne boste preveč presenečeni. Ne? Delež zaposlenih z visoko izobrazbo, poglejte, seveda največji delež je v tistih podjetjih, ki imajo lastne raziskave in razvoj in najmanjši je v podjetjih, ki tega nimajo. Enako velja za delež ljudi, koliko imate zaposlenih v sektorju, ki se ukvarja ravno z raziskavami in razvojem, spet seveda vrednost pada, praktično nič zaposlenih nimajo v podjetjih, kjer nimajo lastnega raziskave in razvoja. Ne? Ko pa smo jih vprašali, koliko izdelkov ste v zadnjih 3 letih razvili in dali na trg, je seveda zmagala prva skupina, ki ima razvoj in raziskave, ker je 84% teh izdelkov tudi dalo inovativni izdelek na tržišče. Medtem ko so pri ostalih skupinah te številke dosti nižje. To je bilo zanimivo, vseeno pa smo jih vprašali tudi, ali ponujate izdelke, ki jih delate že več kot 10 let, pa je tudi ta skupina, ki ima raziskave in razvoj v celoti pri sebi, rekla, ja, še vedno imamo tudi take izdelke. V povprečju 80% slovenskih podjetij iz kovinsko-predelovalne industrije še vedno ponuja izdelke, ki jih imajo že 10 let v svojem programu. Ampak ne se bat, v tujini je isto. Avstrijci, Nemci tudi. Te primerjave imamo. In seveda, koliko svojega prihodka vlagate v raziskave in razvoj, normalno, da so bila podjetja spet iz prve skupine skoro 5%, medtem ko svoja zadnja skupina skoraj da nič. Spet, da ne bom predolg, pri podjetjih, ko smo opazovali, kje imajo proizvodno, so nekako vse skupaj se upadalo za to logiko, ki smo jo že prej zasledovali, torej kontra kot prej. Zaključil bi boče samo s tem. Potem pa smo vprašali podjetja, glede na to, odkot ste, ali ste iz srednje tehnološke industrije ali visokotehnološke industrije. Visokotehnološka industrija vezana na avtomobilsko tehniko, električne naprave, elektronske naprave in podobno. Medtem, ko so tale skupina LMT, to je pa skupina Medium Technology, predvsem proizvodnja kovinskih izdelkov. No pa smo jih tukaj vprašali, ko smo jih razdelili na ta način, kolikšni je delež podjetij, ki ima v celoti lastne raziskovalno-razvojne aktivnosti pri sebi in vidite svoja skupina podjetij v visokotehnoloških industrijah, tam je teh podjetij neprimerno več, skoraj polovica. In enako velja tudi za skupino, ki ima vsaj pretežen delež pri sebi. Tudi to se vidi, da je vezano nekako na industrijo. In ko smo še podobno vprašali, ali ste proizvajalec končnih izdelkov, ali ste dobavitelj, spet seveda zelo pomemben podatek, če si končni proizvajalec izdelkov, je dosti večja verjetnost, da imaš raziskave in razvoj pri sebi v celoti, kot pa če si dobavitelj. Ne pozabimo, ogromno slovenskih podjetij so dobavitelji. Niso pa očitno razvojni dobavitelji vsi. In še čisto konec, ali velikost podjetja vpliva na delitev? Skoraj da ne. Edina ugotovitev je bila, da večja podjetja imajo raje proizvodno in razvoj v celoti pri sebi. Ugotovili smo tudi, da kompleksnost izdelkov, bolj kompleksne izdelke definitivno proizvajajo podjetja, ki imajo razvojne raziskave pri sebi. In pa na koncu, to pa je bilo najbolj zanimivo, ekonomski vidik. Ali se te 4 skupine podjetij, glede na to, kje imajo raziskave in razvoj med sabo, kaj razlikujejo, gledano na njihovo povprečno stopnjo donosa? Se ne. Kar pa pomeni, da očitno tudi podjetja, ki nimajo lastnih raziskav in razvoja, še v tem trenutku imajo nek poslovni model, ki jim omogoča, da so donosna. Ni pa nujno, da bojo lahko to donosnost tudi obdržala, če ne bodo inovativna.
Poglavitni konkurenčni kriterij slovenskih proizvodnih podjetij iz področja kovinsko-predelovalne industrije, elektroindustrije, industrije gumarstva in plastike je kakovost izdelka. Njegova cena je šele na četrtem mestu za pravočasno dobavo izdelkov in prilagodljivosti željam kupca.